Draga prababica, kdo bi si mislil, da nas boš zapustila tako nenadoma in tiho, praktično nenapovedano, ko pa si bila, odkar pomnim, simbol trdnosti in neomajnosti. Nedavna nenadna bolezen te je v fizičnem smislu ločila od nas, vendar bo živela v nas in z nami do konca dni. Že od rosnih let si bila poosebljenost dobrote, ustrajnosti, neomajnosti, sočutja in spoštovanja različnosti. Slednje si med drugim izkazala že med drugo svetovno vojno, ko si sredi terorja okupirane Ljubljane stopila naprej in se priključila aktivistom Osvobodilne fronte. Z diplomatskim pristopom rešila mnogo nedolžnih življenj iz koncentracijskih taborišč smrti in nahranila mnogo junakov iz svobodnih gozdov. O tvojih sposobnostih in človekoljubnosti so znali pripovedovati mnogi tvoji sodelavci, ki so te poznali kot odločno in srčno vodjo Export projekta. V meni pa bo do večno ostale vrednote, ki si mi jih predstavila z lastnim zgledom. Vrednote solidarnosti, ljubezni, ustrajnosti, progresivnosti, vseživljenjskega napredka in človekoljubja. Večno mi bodo ostale v srčnem spominu sobotna jutra, ko si naju z bratom Filipom peljala čez Rožnik, Tivoli in po lepi stari Ljubljani. Nemalokrat smo obiskali cvetoče poljane Ljubljanskega gradu. Tudi, ko so ti začele postopoma pišati moči, tako fizično kot psihično, si me bila vedno vesela ob svoji postelji. Nikoli mi ni bilo težko posedeti ob tebi, se s teboj pogovarjati in ti pomagati pri telovadbi in načrtovanju prehrane. Kot da bi ti na nek način vzajemno vračal za tvojo skrb in obiske, ko sem v svetu najbolj rane mladosti večkrat in za dolgo časa odšel za zidove bolnišnic. Skrb zase in kasneje zate me je interesno popeljala v študij, da bom lahko prav tako sam pomagal drugim in lahko boš name nad vse zelo ponosna. Počivaj v miru. Si pa rada samo zahvalila za vse, kar si dobrega storila za nas, si nas povezovala, držala skupaj, bila nam v oporo. Hvala, kjerkoli si, rada te imam.